Hvala Jezus, inače v nebesih. Danes bom govoril o zombijih, ki so že pripravljeni, da napadajo ljudi. Se sliši malo neverjetno, ampak dejstva so bolj kruta od vaše domišljije. V teh špikah, ki jih dajo zdaj starostnikom od 65 let navzdol, v tej noriji, so noter prioni, ki povzročajo gensko mutacijo odmiranja možganskih celic. In to bo imelo za posledico, da bodo ljudje, tisti, ki so vzeli te čudežne tekočine v špikah, da bodo postali zombiji, podobno kot bolezen norih krav. Morate vedeti, da je to že bilo vse prej testirano, preverjeno na živalih, na posameznih ljudeh. Napadi ljudožercev so se zgodili v Ameriki. Vsaj dva sta bila posneta. Eden je bil na podzemni železnici, eden je bil pa kar na ulici, ko je človek nag letal in začel grist enega drugega človeka za vrat in ga je policija ubila. Ta drugi napad je bil pa na železnici, ki ne vem, ko se je končal, ampak je človek se kar iznenada obrnil in hotel ugrizniti sopotnico, ki je zraven njega sedela. Zdaj, najdel se tudi nekaj 20 rakunov, ki jim je živčni sistem odpovedal. Nori rakuni v Ameriki. In o tem zelo dosti govorijo zadnji mesec na Infowar. Alex Jones so skratka dali ven vse vojaške dokumente, ki govorijo o vajah in ostalih zadevah, ki so povezane z zombiji. Zombi apokalipsa je realna in samo vprašanje časa je, v katerem času se bodo te ljudje aktivirali. Glede na to, da je polno nanodelcev v teh čudežnih, ne vem, ko bi jim rekel, da me najo cenzurirali, se veste, o čem govorim. Skratka, to, kar zdaj daje ljudem pod 65. letom starosti kot zdravilo za tole izmišljeno bolezen. Ves načrt je bil samo, cilj je bil samo genska terapija ljudi, transhumanizem in pa zmanjšanje prebivalstva. Saj veste, da je gripa čudežno izginila letos. Se pravi, kdo vam laže, bi rekel Boris Tomšič. Zdaj, če boste še sami lagali sami sebi, ne boste prepoznali lažnivcev. In očitno je zmanjkalo soli ljudem v glavi, zato vam priporočam, da si vzamete malo grobe soli, si jo vržete v banjo in si greste malo solit. Zombiji bodo začeli žreti druge ljudi, kar sredulce. Kako je to možno? Možno je narediti človeka kanibala. In glede na to, da je v teh zdravilih, ki niso, tudi zarodki splavljenih
otrok pobitih. In da je ta tehnologija genetike s CRISPR-jem tako daleč šla naprej, da je v bistvu to tajnost in da je tak velik zločin, ki se dela nad spremembo človeškega DNK-ja, tako grozovit, da to ne sme priti v javnost, preden se ne bo vse izvedlo in potem bo prepozno, kot da bi že bili na vlaku za Auschwitz. In ravno zaradi tega je toliko laži, da oni že izvedejo star preverjen način pobijanja ljudi, preden oni opazijo, da jih pobijajo. Za nazaj pa človeka težko obuditi, razen če mislite, da bo Jezus vse obudil. Skratka, obrnite se k stvarniku duš, k Bogu, očetu Sabaotu, Jehovi, Jahve, ali k Jezusu. Zdaj, cilj duš na zemlji je, da pridejo nazaj k očetu. Kot vidite, je danes glavni padli angel z svojimi satanističnimi lovkami, sistemom, ureditvijo, zakoni, predpisi, bomo temu rekli. In to je konec časov. Človeštvo se iztreblja na veliko s temi špikami. In bolezen norih ljudi je že v teh ljudeh in kdaj se bo razvilo do take mere, da jih bojo mogli vojaki pobijati začet, ko bojo izgubili razsodnost. Tako da vam priporočam, da se začnete vsak dan pogovarjati z Bogom, da boste sploh vedeli, kdo vam laže in kdo govori. Res je, da. Torej, zombi prihajajo na vaša vrata in zmiselno se jih je seveda obveščevalna služba skupaj z farmacevtskimi satanisti. In zdaj se to izvaja, ta grozljivka, ki vam jo kažejo po filmih, jo boste lahko gledali kmalo živo. Prioni Zombieland. Bog z vami, pa ne se pstit špikat, če hočete preživeti apokalipso.